Tle recimo ima je tudi napisan, da je vse, pa ni nobene vode nikjer. Jaz bi predlagal, da pride tisti, ki je to pisal na teren, pa ne dejansko stanje ocena. Imamo vso tehnologijo za spravilo lesa, pa za gradnjo gozdnih vlak, žičnico, ta traktor, še enega taga, navadne traktorje, gosenjičar. Delamo pa na zahtevnih terenih, sam se vidite, sam breh gor dol in tle vsak ne zna delati. Največ teh ovir birokratskih je v bistvu pri gradnji vlaka. Zavod za gozdove te napiše sam elaborat. Pa mora pa lastnik sam pridobiti naravovarstveno soglasje, od Arsota. Ti še ni tak problem, ti se nekako da dobiti. Večji problem je pa vodno soglasje. V tem območju, ki smo mi, tlele Kran, pa Tržič na on stran, to je vse v bistvu barvano z rdečo, moraš posod dobiti ta vodno soglasje. Tega se pa nikakor ne da dobiti, oziroma traja tudi eno leto, da ga dobiš. Za 200 metrov vlake, če češ naresta, pa 100 metrov vlake, košta ta soglasje oziroma ta mnenjega vloga od 800 do 1000 evrov. To je v bistvu dražje kot vlaka. Lastnik je prvič odrača, da bi sploh to delali, pravijo, to je preveč papirjev, jaz ne bom to zdaj sam rihtal, pa kaj pa sem. V drugem pa tudi se dela gospodarska škoda, pa še v bistvu lubadar se šira, to je pa največ problem. Predelava lesa v bistvu predstavlja veliko dela, to predstavlja pri meni tam 5-10%. Imamo stroje za izdelavo drva, pa imamo tudi en manjši mlin na traktorski pogon za sikance delati. Če bomo šlo v predelavo, se verjetno kaj širal, če pa v gozdarstvo, pa verjetno tako ostalo. Nimaš pa take sigurnost, ki ne veš, a vždobo na razpisu deva, a naboš vždobo deva. To je največji problem. Nazaj letos ni problem, ampak leta nazaj je bil pa problem z odvozom lesa, pa nismo imeli skladišče, pa nismo mogli delati, ne smo mogli čakati. Zdaj se je to nekako zrihtalo.